Oddaja radioaktivno, Ramon pa je z mano. Lepo zdrav. Ja, živjo, pozdravljeni. Sicer član zabljujene generacije, še delujete? Seveda, ravno kar, oziroma prejšnji teden smo posneli en video spot, kateri bo prišel čez kak mes ali dva aktualna nova skladba, oziroma komad za zabljujena. Ampak več pa ne bom povedal, ker to ne sedaj ta namen. Ne, namreč sedaj si namen ti kot solist, kako to, da tudi sam daješ single? Pa gledaj, na nobenega nisem navezan, oziroma takaj bi bil samo matični band, če imaš tudi sam svoje ideje, če so dobre ideje. Ja, kakorkoli, ali? Ampak iz tem pa ne mislim, da bi ne vem kaj promoviral, ne vem kaj zaslužil, ali pa tudi na koncerte hodil. Zaenkrat nemam te želje, ampak sem to, kde pokažem, da nekako diham, živim, kakor živim, ali? Udaril si skladbo, čutim, da gnijem. Ja, malo tak, lep pomen, ali? A res? Ja, lej, kar naprej malo gnije, če ne drhači, pa tudi starostno. Ja, ljudje v zadnjem času bolj gnijemo od znotraj, imam čutek. Mislim, da tudi sam komad ima ravno ta pomen, da gre se za ta psihološki, kakorkoli ta pojav, da si spohno zame cajta za življenje, ampak da vseb neki gnije, v bistvu delaš neki, kar spohno bilo treba delati, ne. Ne daš prednost tim stvarem, kateri so ti v veselje. Še največja žalost pa je, da predvsem ljudem gnije v glave. Ja, seveda, mentalno lahko ostajajo na istem mestu, a ne, kar ni namen človeštva, a ne, človek se mora razvivati, a ne bi človek ostal opis, kakor se rekel, tudi pankrat je. Človek mora jeti naprej, lej, imaš enkrat 10 let, imaš enkrat 20 let, pride, kaj si imaš 40, lej, nekako moraš jeti naprej, ne smiješ biti na istem mestu, mentalitetno se moraš malo razvivati, ne smiješ stagnirati, pa zniti vseb. Skladba kliče k akciji. Na meni je tak, da bi sletil hakci, oziroma tudi malce hrizarat rock'n'rolla, ker v zadnjem sajtu ga imeli kaj preveč. Vsaj ne novih bendov, da bi bili ne vem kak, wow, rock'n'roll. Vsaj jaz nisem zasledil. In tudi to je, tudi to ima, tak bi rekel, tudi k akciji kličijo, k malo več rock'n'rollu, malo več klubov in tega, vse scene, ne samo festivali, pa umetne muzike. Skladbo spremlja tudi videospot? Ja, seveda. Ki bo prišel te dni tudi na televizije. Smo morali narediti en popravek, ker smo, nismo avtorja vprašali o nekih insertih posnetkov, tako da smo morali to spremeniti, da ne bojo hodili kakšne tožbe in tako naprej. Tako da prihaja drugi teden, prihaja tudi na TV zaslone ta komad. Se ni ne vem kaj, ampak je pa vizualno audio in slika. Bova pa sedaj audio sliko poslala tudi našim poslušalcem, zato Ramon, beseda je tvoja, da jo pospremiš na pot. Kako ne pospremim na pot? Lahko ne nagnito ali pa v celoti zgnito. Zgnito? Ja, ne gre gnilo naprej, a ne. Se tako imate tako ali tako 5 let ležijo v enem ladnicu, pa sploh nismo, bom rekel, do konca finiširali. Če le blažu, se moram zahvaliti banditu, se moram zahvaliti, da je komad pri v roke pa do konca sproduciral in da smo ga dali van. Sicer bi lahko ostal tudi neobljavljen. Tako da, poslušalci, uživajte, pa malo se zamislite, da ne boste gnili v sebi. Delam cel dan, čutim, da ja jo.